Veseli smo, da ste prišli, da so se ukrepi nekoliko sprostili, da smo lahko danes tukaj ob nekoliko manj strogih pogojih, ampak še vedno z maskami, tako da hvala vam, da spoštujete ukrepe do te mere. Predlagam, da začnemo današnji dogodek z glasbo. Z nami so učenke glasbene šole Brežice. In nekaj povabim. Sedaj poprosim našo direktorico, da nas še ona za začetek pozdravi, pogovori. Spoštovana naša gostja, profesorica doktorica Irena Lazar, ki pa je prišla z avtom, malo pripotovala iz Primorske v naše kraje, v Brežice, kjer je eno leto približno v tem muzeju bila tudi naša sodelavka, tako da smo vedno izjemno veseli in počaščeni, kadar nekako najdemo eno skupno temo in se mi zdi, da tudi doktorica Lazar z velikim veseljem pride nazaj še v ta del Slovenije in v ta grad. Tako da res dobrodošli. Veseli smo, kot je bilo že rečeno, da smo končno spet nekako v živo tukaj v našem predprostoru Viteške dvorane, kjer je bilo zelo tečeno to druženje na ta način, da smo pač določene zgodbe predstavljali v našem programskem sklopu Posavska muzejska vitrina, kjer dejansko je šlo vedno za eno vitrino, eno zgodbo, ki pa je takšna, da je res pomembno jo predstaviti javnosti in nekako ji dati svoje mesto ravno v tem okolju, ker veste, da pač Viteška dvorana je neke vrste tisto srce našega gradu, da tukaj na različne načine prihajajo ljudje, zdaj bomo spet začeli malo bolj s koncerti, z drugimi programi in da v bistvu je to en prostor, kjer lahko tudi veliko ljudi recimo vidi eno tako eno izmed tistih izbranih zgodb. Zdaj več boste povedali obi avtorici, zato res samo sem vesela, da smo tukaj in verjamem, da na ta zadnji dan marca odpiramo lepo leto 2022, kjer boste še naprej zvesto prihajali k nam, pa še koga pripeljali. Tako. Hvala tudi glasbeni šoli Brežice, kar nekaj časa ni bilo takih dogodkov in se zelo veselimo, da smo jih lahko spet povabili in da so spet z nami. Tako, hvala. Kot že rečeno, je danes z nami današnja gostja, profesorica doktorica Irena Lazar. Natančneje je bila del kolektiva Posavskega muzeja Brežice v letih 1989-1991. Kot kustosinja arheologinja, v bistvu na začetku vaše poklicne poti. Danes pa ste dekanja in redna profesorica na fakulteti za humanistične študije Univerze na Primorskem in pa tudi podpredsednica Mednarodnega združenja za zgodovino stekla. In kot članica sekcije Mednarodnega muzejskega sveta ICOMGLES je profesorica doktorica Lazar zaslužna, da se je Slovenija pridružila aktivnostim ob Mednarodnem letu stekla. Letošnje leto so namreč Združeni narodi na pobudo raziskovalcev različnih institucij in muzejev, med drugim tudi slovenskih, proglasili za Mednarodno leto stekla. Pod temo Po stekleni poti muzeji z različnimi aktivnostmi predstavljamo steklo in steklarsko obrt kot našo osnovno in nesnovno dediščino. Del teh aktivnosti, poleg virtualne razstave, mednarodnega znanstvenega simpozija, je tudi nocojšnja vitrina. Prosim avtorico razstave, kustosinjo Jano Puhar, da nam nekaj več razkrije o tej vitrini,
v samem naslovu Odtisi za večnost, napisi na rimskih steklenih posodah iz ribnice pri Jesenicah na Dolenjskem, je že deloma razkrila, sedaj bo pa še bolj podrobno predstavila tudi same predmete in pa zgodbo. Dober večer, spoštovani in hvala Andreji in hvala naši direktorici za ta uvodni nagovor. In seveda dobrodošli na današnjem odprtju vitrine Odtisi za večnost. Naj se pridružim zahvalam profesorici doktorici Ireni Lazar, da je lahko danes z nami na odprtju in da je omogočila to vitrino, najprej s povabilom k sodelovanju pri projektu Mednarodno leto stekla, pa tudi s tem, da smo na razpolago dobili predmete in gradiva, ki so še v procesu obdelave in pripravno objavo. Iskrena hvala tudi za vso pomoč s strokovnimi nasveti in deljenjem vašega bogatega znanja pri sami pripravi vsebin. Razstave o steklu je vedno lepo pripravljati, saj ta material s svojo barvitostjo in krhko prosojno lepoto najbolj neposredno nagovarja naš čut za estetiko. Zatem pa še odpira številne vprašanja in spodbuja naše čudenje o tehnološko izpopolnjenih veščinah antičnih steklarskih mojstrov, o razdaljah, ki jih je prepotovalo blago, da je doseglo petične kupce. In seveda poraja vprašanja, kakšna so bila ta razkošna slavja z imenitnim namiznim inventarjem, ki se je ohranil v drobcih, da ga lahko občudujemo še danes. Vsi predmeti, ki jih boste danes videli na razstavi, so bili odkriti ob arheoloških izkopavanjih ribnice pri Jesenicah na Dolenjskem, najdišča v Brežiški občini, mimo katerega danes poteka avtocesta. Zakaj omenjam to prometnico? Prvič to, ker smo v arheoloških izkopavanjih pred izgradnjo avtoceste dobili dragocene in obsežne podatke o enem najbolje raziskanih in najbogatejših arheoloških najdišč v Posavju. Objavo najdišča pripravljajo na Univerzi na Primorskem pod strokovnim vodstvom naše današnje gostje, ki je bila od vsega začetka vpeta v raziskave najdišča. Po zaključeni objavi pa bodo vsi predmeti prišli v Posavski muzej in takrat si lahko obetamo še kakšno obsežnejšo razstavo. Drugič pa zato, ker je prometnica skozi vso zgodovino zaznamovala ta kraj. Romula je stala na mestu današnje ribnice in je bila ustanovljena kot obcestna in verjetno tudi carinska postaja. Ustanovljena je bila ob Viji Publiki, glavni cesti, ki je povezovala Gvilejo, današnji Ulej, prek Emone in Nebjoduna, Drnovega pri Krškem, z Siscijo, današnjim Siskom, s tem pa tudi Sredozemlje, s Panonsko nižino in Balkanskim polotopom. Šlo je torej za strateško izredno pomembno točko v prostoru, kjer se zadnji obronki Gorjancev iztekajo v prostrano Panonsko nižino, kjer je bila speljana ne le omenjena glavna cesta, ampak je živahen promet potekal tudi po tedaj plovni Savi, nad katero je bdela in nadzorovala Romula. 2000 leti kasneje je republike nekdanje skupne države povezovala cesta bratstva in enotnosti, ki je v tem delu Posavja potekala tako rekoč po isti trasi kot nekdanja rimska glavna cesta. Takrat, ob koncu 50. in v začetku 60. let prejšnjega stoletja, so bile izvedene prve sistematične raziskave in locirana rimska naselbina, ki so jo sicer prej poznali zgolj z antičnih itinerarjev in zemljevidov. Obsežnejše izkopavanje med letoma 2001 in 2004 ob izgradnji dolenjskega dela avtoceste Ljubljana-Obrežje pa so odkrila večji del naselbine in zahodno grobišče in nam dala množico predmetov in podatkov. Romulo se sama predstavljam kot živahno mesto na stiku prometnic in kot taka je bila deležna številnih uvoženih izdelkov iz domačih in tujih delavnic, med katerimi niso umanjkali niti zelo dragoceni in razkošni predmeti. Posode z napisi, ki jih boste videli danes, vsekakor sodijo mednje. Iz napisov na steklenih posodah lahko razberemo številne informacije. Napisi nam omogočajo prepoznavanje steklarskih delavnic, iz katerih izbirajo posode, skrivajo imena steklarskih mojstric in mojstrov, ki so posode izdelali, ter celo povedo, kakšna vsebina je razhranjena v posodi. Če drži, da človek živi tako dolgo, dokler izgovarjamo njegovo ime, bomo danes oživili dva antična mojstra, bolje rečeno mojstrico in mojstra, katerih imena so se ohranila zapisana na njunih izdelkih. V Evropi poznamo manj kot 5 posod z žigom steklarske mojstrice Sentije Sekunde iz Akvileje. Eden je bil odkrit v ribnici. Ime mojstra Eniona, ki je deloval na Bližnjem vzhodu in svoje izdelke prodajal po vsem imperiju, pa je bilo vtisnjeno na čudoviti rumeni čaši, ki si jo je zaželel tudi prebivalec Romule.
Več o dediščini steklarstva vam bo v nadaljevanju spregovorila dr. Irena Lazar. Samo pa vse navzoče, prosim, vabim in spodbujam, da nas ob koncu dogodka zasipate z vprašanji in z nami delite svoje misli in svoje mnenja. Znanje in izkušnje, ki jih nismo delili, je znanje, ki je izgubljeno. Dialog, diskusija in sodelovanje so pa ključnega pomena pri prenosu teh znanj in humanističnih vrednot, v katerih nas uči naša dediščina in jih v teh negotovih časih potrebujemo bolj kot kadarkoli prej. Hvala lepa. Po spominih nas bodo strunami kitar popeljali Martin Urek, izvoli, Jaša Pavlin in Vid Trševič. Profesorico dr. Ireno Lazar, da nam še podrobneje predstavi tale projekt Mednarodnega leta stekla in spregovori tudi o dediščini steklarstva na Slovenskem, ter seveda uradno odpre našo vitrino. Dobar večer, hvala lepa za besedo in seveda najprej hvala za povabilo. Zelo lepo, veseli me, da sem lahko danes z vami in kot je bilo že povedano, se je včasih lepo vrniti v kraje, ker se je začela, bom rekla, poklicna pot, čeprav te potem delo odnese tudi kam drugam. Kot je bilo že uvodoma povedano, so Združeni narodi na pobudo številnih, ki se ukvarjamo z raziskavami stekla, lansko leto vendarle razglasili leto 2022 za Mednarodno leto stekla. Marsikdo se bo vprašal, kaj pa je na steklu tako posebnega, da si zasluži mednarodno leto, celo leto praznovanja. Danes se nam zdi, da je steklo del našega vsakdana. Ne samo v našem življenju, pozabljamo, da je tudi pomemben del tehnologije, razvoja in tako dalje. In seveda zato se je tudi praznovanje dotika ne samo naše kulturne dediščine, zgodovina razvoja steklarstva, obrti, umetnosti in tako dalje, ampak se dotika seveda tudi tehnoloških dosežkov. S tem se bodo ukvarjali mednarodni simpoziji na Kitajskem, Japonskem in tako dalje, ampak večina držav se je odločila, da bo mednarodno leto stekla praznovala na ta način, da bo pokazala, kako je steklo pomembno kot dediščina, kot kultura, kot nekaj, kar nas razveseljuje, hkrati pa seveda tudi kaže, kako se je steklo razvijalo in kako je vplivalo na razvoj človeštva. Zdaj, če rečemo steklo v Sloveniji, verjetno najprej pomislimo na steklarno Rogaška. Pa se potem spomnimo še na steklarno Hrastnik. Nekdo, ki morda pozna zgodovino, bo rekel, aha, imeli smo tudi pohorske steklarne. Ampak dejansko zgodovina steklarstva na območju Slovenije sega precej daleč nazaj in sicer v arheološka obdobja. Daleč v prazgodovino oziroma v bronasto dobo, se pravi tam okrog 1200 let pred našim štetjem. Če pogledamo v svetovnem merilu, so steklo najprej izdelovali nekje na območju Mezopotamije,
Mesopotamije, se pravi tam, kjer je danes Irak, Sirija in tako dalje. Potem pa se je steklarstvo razvilo in razširilo po celotnem Sredozemlju in seveda največ vemo o tem, kako so steklo izdelovali v Egiptu. Egipt ima to srečo, da ima krasno podnebje, da ima suho podnebje, zato so se seveda tam steklene najbe zelo lepo ohranile. Potem so izdelovali steklo v Grčiji, pa recimo na otokih Rodosu in tako dalje. In takrat, ko so izdelovali krasne, barvite steklene predmete v Grčiji, so ti stekleni predmeti začeli prihajati tudi k nam. In sicer tukaj blizu je Novo mesto, vsi poznamo bogate najprej iz Novega mesta in prav iz Novega mesta izvira pravzaprav poleg jasno groba v Dobovi, ki ga hrani Postavski muzej, naše najstarejše steklo. To prvo steklo je bilo večinoma zelo intenzivnih barv. Rdeče, rumeno, temno-modro, svetlo-modro. Zakaj? Zato, ker so ti prvi steklarji želeli pravzaprav posnemati neke plemenite materiale ali pa tudi okrasne in drage kamne. Rumena za zlato, temno-modra za lapis lazuli, turkizna modra za turkize in tako dalje. To je bila želja prvih steklarjev. In glede na to, da seveda niso vsi poznali načina, kako pripraviti steklo, je bilo na začetku steklo v domeni vladarjev, faraonov, templjev, svetišč, skratka, predvsem je bilo namenjeno tistim najbolj bogatim. Če gremo potem naprej v zgodovino, pa je rimsko obdobje tisto, kjer se zgodi največ sprememb. Na začetku so seveda izdelovali steklo še v obliki kockic, barv, bilo je dragoceno, potem pa v prvem stoletju pred našim štetjem pride do odkritja pihanja stekla. In pihanje stekla je tista velika prelomnica v tehnologiji stekla, ko steklo ni več namenjeno samo tistim najbogatejšim, ki si ga lahko privoščijo, naročijo ali pa ga dobijo v dar, ampak je steklo postalo uporaben predmet, ki ga lahko najdemo v vsaki rimski hiši ali pa za nas arheologe, tako rekoč v vsakem rimskem grobu. In jasno, zadnja izkopavanja, ki jih poznamo po Sloveniji, ki so potekala v okviru rimskih novih avtocest, so seveda prinesla ogromno gradiva. Zato je bilo seveda logično, da smo se tudi v Sloveniji odločili, da se priključimo praznovanju tega mednarodnega leta stekla in nagovorili slovenske muzeje, za katere vemo, da hranijo bogate in lepe zbirke stekla, tako da se je povezalo 13 slovenskih muzejev, od Maribora do Celja, Brežic, Novega mesta, Ljubljane, potem Kopra, pa Slovenj Gradca in tako dalje. In ti muzeji bodo vsak v drugem mesecu pripravili vitrino, kjer bodo po lastnem izboru pokazali, kaj njihove zbirke hranijo. To bo arheologija, to bo umetnostna zgodovina, to bo lekarniško posodje, sodobni oblikovalci, ki jih bomo videli recimo v Muzeju za arhitekturo v Ljubljani, pa na drugi strani tudi slike na steklo, ki jih ravno tako hrani vaš muzej, pa jih veliko hrani tudi recimo Slovenski etnografski muzej in tako dalje. Skratka, vsak od slovenskih muzejev, ki se je želel temu pridružiti, je to pripravil in virtualno lahko te vitrine spremljate na spletni strani Narodnega muzeja Slovenije. Vse skupaj pa bomo potem zaključili konec leta z mednarodnim simpozijem, združenjem vseh muzejev in upamo, da bomo na koncu lahko zbrali vse to, kar se je predstavljalo po naših vitrinah,
v publikacijo, ki bo potem tisti končni rezultat, da bo predstavil, kako bogata je dediščina slikarstva na našem območju. Skratka, naša dediščina, to, kar je Jana lepo povedala, kar pripoveduje zgodbe, kar nam odpira, bom rekla, nove poti, nas povezuje ne nazadnje in seveda nekaj, ob čemer se učimo, spoznavamo nekaj novega, predvsem pa tudi čudujemo lepoto. Kajti muzeji so pravzaprav tisti prostori, kamor gremo, zato takrat, ko želimo videti nekaj lepega, pa tudi, ko se želimo nekaj naučiti in se družiti. Vabim vas, da si ogledamo razstavo in kot je Jana rekla, povprašajte z veseljem, bomo poklepetali in delili z vami, kar vemo. Najlepše hvala. Oziroma spominki, ki jih razvijamo v Posavskem muzeju Brežice, da odnesete tudi muzej sabo domov. Hvala lepa. Hvala tudi tebi, Jana, Hvala. za zanimivo predstavljeno predstavitev in na to razstavo. Sedaj pa prosim še naše glasbene goste, da se nam pridružijo. Hvala lepa. Zala Rogič. Hvala. Špela Baznik. Hvala lepa. In pa mentorica, profesorica Adriana Stažič. Hvala. Hvala. Martin Turek. Jaša Pavlin. Hvala lepa. Šelič, izvolim. Profesorju Tomislavu Brandačiču za današnji lep večer, da ste nam ga obogatili z glasbo. Sedaj pa prosim za številna vprašanja. Avtorica in dr. Lazar bodo z veseljem še kaj več povedala, kot je bilo predstavljeno. V nadaljevanju pa se dobimo v prostoru zraven še na manjših obosledih. Lepa hvala.